za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. To, da je Slovenija v globoki krizi in da vsi kazalci slabo kažejo za naslednje leto, tako glede gospodarske rasti kot glede zaposlovanja, vsi vemo, smo že večkrat slišali. Samo za obresti bomo letos plačali toliko, da bi lahko izplačali vsem upokojencem dve dodatni pokojnini na leto. In vsem študentom in vsem dijakom bi lahko za ta denar dve leti izplačevali štipendije. In takšno stanje, takšen dolg, seveda zahteva takojšnje ukrepanje. Kako ukrepati? Možnosti je več. V glavnem pa gre za to, da povečamo ali prihodke, ali zmanjšamo naše odhodke, ali pa se dodatno zadolžujemo. Če povečamo prihodke, bomo seveda s tem omogočili, da bomo še naprej enako trošili. Če zmanjšamo odhodke, se bomo morali odpovedati nekaterim pravicam, nekaterim privilegijem, ki se danes pravzaprav razumejo kot same po sebi umevne. Lahko se seveda tudi dodatno zadolžimo, če nam bo sploh še kdo želel posojati denar, ampak s tem se moramo zavedati, da bomo breme našega zadolževanja prenesli na bodoče rodove. Pravzaprav je realnost samo ena. Zadolževanje ne pride v poštev, delati moramo na strani prihodkov in na strani odhodkov. In ravno to je tisto, kar dela vlada. In za uravnoteženje javnih financ pošilja v državni zbor zakon, ki bo te zadeve uredil. Mene zelo veseli, da se tukaj v koaliciji vsi strinjamo in smo zelo enotni pri tej podpori, da je treba na tem delu narediti bistvene korake naprej in da je treba uravnotežiti tako prihodke kot odhodke. Kar bi jaz želela poudariti še v svojem nastopu je, da so ti ukrepi, ki jih predlaga vlada, predvsem na odhodkovni strani, selektivni in da ne bodo prizadeli tistih z najnižjimi dohodki. Ponovno je treba opozoriti, da znaša cenzus, nad katerim bodo ti ukrepi, bom rekla, prijeli za nekatere, 625 evrov neto na člana družine. To z drugimi besedami pomeni, da ima štiričlanska družina z neto prihodki skoraj 2500 evrov možnosti, da jih ti vladni ukrepi sploh ne bodo prizadeli. Torej, še enkrat poudarjam, ti ukrepi so naravnani tako, da ne bodo prizadeli najšibkejših. Vlada je dala jasen signal ob tem zakonu, ki ga je poslala v državni zbor tudi, da se je pripravljena še naprej pogajati z socialnimi partnerji, da zadeve niso zaključene in jaz verjamem, da bodo ta pogajanja v nadaljevanju tudi uspešna in da tisti predlog oziroma to besedilo, ki ga imamo danes v državnem zboru, ni zadnje besedilo zakona, ki ga bomo čez nekaj časa sprejemali. Hvala lepa.